Živjo, živjo. No, zdaj pa je res čas, da začnem z enciklopedijo, serijo, ki bo zajemala en kup stvari od samega, kaj inci je, posamezni sestavin, mogoče, kaj so v redu ali pa niso v redu, sklopa sestavin, osnovnih navodil, basics, 101, kot so rekle moje punce v Ljubim kozmetiko, za telebane. Jaz temu pravim razlaga hieroglifov. Inci je v bistvu neka dogovorjena nomenklatura, so dogovorjena poimenovanja, tako da se ni treba nujno ustrašiti. V bistvu, kaj bi se sploh tega ustrašili? Sicer vem, da ko prvič pogledaš take oznake na škatlici, ti je tako, to je pa zelo dolg seznam, nemo pogledati, kaj tole sploh je. In pa začneš brati in se kar mečkam zgubiš in več ne veš, kje bi nadaljeval, pa kaj je pomembna informacija od tega, ker kljub temu, da jaz to zdaj že več kot 15 let berem, še vedno ne poznam vseh sestavin, nikoli jih ne bom poznala, tako da se s tem res tudi vi ne obremenjevati. Poznati boste mogli neki osnovnih stvari, ki se jih boste naučili. Šli bomo skupaj. One by one by one by one, glavne, res. Da v tej seriji ne bo nobenega poglabljanja, ne bomo odkrivali tople vode. Eden izmed razlogov, zakaj jaz te serije nisem zdaj že ene 10 let me zihar že proste, pa tukaj cajta še nisem naredila, je to, da jaz verjamem, da te stvari bi mogli delati profesionalci, ker imajo ogromno znanja. Jaz sebe vidim samo kot enega izobraženega amaterja. Tako da to zame pač ni ekvivalent. Zaradi tega se bom jaz držala res iz tih stvari, pa s katerimi v bistvu sem največ v stiku. Stvari, ki so se izkazale, da pre meni mogoče delujejo, pa lejte, lahko se pri drugih ne bojo. Ne? Ampak da pač gremo skozi, da pogledamo neke osnovne razlike. Da se ne zapičimo samo v inci, ker enciklopedija je ime, ki smo ga izbrali v Ljubim kozmetiko in je tudi meni zelo všečno, zato ker želim ta inci med pekade vanga, da te nehale biti ko prestrašene na tem inci in pa mogoče, da ko bom jaz vprašala naslednjič kakšnega izmedovoznika, da bo vedel, kaj ga prosi. Žalostno, resnično. Tako da inci oziroma ingredients, sestavine, so čist neka bazična zadeva. Bote videli, razen če zakričite samo o pomisli na kemijo in aqua v zove potrebo po antidepresivih, no potem te serije ne gledati, za vse ostale bo, razen za tiste, ki ste stručkoti, vam bo pa verjetno toliko časno, kot gledati travo krase, tako da ne vem, če bo za vas. Namenjena je res neki širši populaciji, ki nima pojma o pojmu in bi si želela vedeti, ker namesto, da pač pišete nam, dajte mi povedati, a je to v redu ali ni, da znate same ugotoviti, kaj je točno tisto, kaj je pri tisti stavini ali pa pri tistem izdelku v redu, pa kaj ni v redu, pa kje bi vi začele, ali pa da sami ugotovite občutljivke, kaj je tisto, kar vam dejansko škodi, ker lahko je kombinacija. Ni nujno, da je ena sestavina, kar sem se smogla naučiti na svoji koži. Tako da, to so te stvari, ki bomo nekako gledali. Želela bi pa še nekaj povedati. Inci je wow, super, dober, povej nam veliko, ne povej nam pa niti približno vsega. Inci kot tak je res osnamemo za osnov, da vemo, kaj v izdelku je, da se lahko mi malo orientiramo. Ker inci nam ne pove točno, koliko je sestavin, razen za posamezne fore, ki jih bomo še obdelali, in tehnologija je zelo pomembna. Jaz dolgo časa nisem verjela, da to je možno, ampak tehnologija, postopki, kako je stvar, kako je izdelek izdelan, lahko ob identičnih sestavinah, o praktično identičnih kvaliteti sestavin, ker je tudi nam inci ne pove, dobimo čisto drugo stvar ven. In to so tiste neke omejitve incija, ki
ki jih moramo vsi mi sprejeti. Tako da, inci, super, duper, res bomo šli marsikaj pogledat. Ampak, danes sem vam hotla res pač povedati neke tiste osnove, osnove, osnove v inci. Jaz dostikrat uporabljam inci, pa ne sestavine, ker vsakeč, ko jaz rečem sestavine, mi začnejo govoriti o aktivni sestavini, pa potem jaz rečem, ne, mene kar vse sestavine zanimajo, pa potem iščejo po škatljica. Tako da jaz bom inci, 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 inci omenjala samo zaradi tega, da se bomo tudi mi večkrat bolj razumele, pa sledile tej nomenklaturi, ki je načeloma dogovorjena po celem svetu. Če kupite eno kremo iz Avstralije, bo imela gor inci, iz Evrope bo imela gor inci, Japonci bo imeli sicer grabljice, pa bojo še krmel inci, mogoče je mečkana razlika, USA, v ZDA imajo pač to malo drugače, ker imajo nekatere, imajo inci, ampak potem so nekateri aktivi, tako kot recimo, neče od tega je videl, na tele recimo ITCC kremi je zapisano specifično, da ima aktivne sestavine, da ima 9% titanijevega dioksida, kaj je njegov namen, da je to pač filter, ter da ima 6,3% cinkovega oksida, ter spet, da je to filter. Včasih nisem sihar, so mi te podatki pač pomembni ali ne v tej meri, da mi ga pri njih je včasih tako, da pač te podatke izločijo prav ven iz inci sestavin. Zdaj, če so te aktivne sestavine zapisane v pravem vrstnem redu pri inci, potem je to cool. Če pa te sestavine so pač izločene, potem je pa to ni več toliko v redu, ker pa pa čisto izgubimo občutek, kaj bi lahko bilo. Ampak v nekem splošno, pa rečemo, da je to nekaj, kar bo večinoma veljalo, so inci sestavine navedene takole, dostkrat bo aqua, tlele purified water, navedena kot prva, potem pa se bodo zvrstile vse ostale sestavine po vrstnem redu, glede na to, koliko je sestavine. Tukaj je pač purified water je v največji količini, zato je prva, sledi glicerin, ki ga je malo manj ali pa dosti manj, to pač tukaj vam inci več te informacije ne da, in potem se vse nadaljuje spodi do metilparabena, ponovat so konzervansi, ki jih je najmanj ali pa kakšne barve ali pa kaj podobnega, pa parfumi se načeloma nahajajo proti dnu tega seznama. Ampak to so stvari, ki bomo šli počasi skupaj gledati. Ta serija bo zelo dolga, ker sem jo razčlenila v tisočine prafaktor. Bomo šli res tako, res, res, res počasi pogledati, kaj točen ta naš dragi inci je, zakaj ni bavbav, zakaj je nekaj, kar ga res morate saj v neki osnovi poznati, ker marketinške deklaracije so pač leto marketing in vam bo inci ponavadi povedal več kot ta marketing, ker če vam rečejo, da je tale, sem zmislila, da je tale krema na osnovi medu, pa boste vi ugotovile, da se nahaja za konzervansom po osebnosti, pa konzervansov je res malo, boste lahko rekli, tega le medu je pa tukaj le bolj malo. Pa boste preskočile, pa boste rekli, grem iskati kakšnega drugega. Tako da to je nekako to, kar z samim pač inci delom enciklopedije je mišljeno, vse ostalo so pa stvari, ki bomo predelali, mogoče na začetku se ne bom niti toliko začela poglabljati, ker je toliko vprašanj o teh SPF-ih, da bomo mogoče prvo štartati pred njih. Kar nekaj teh stvari o SPF-ih sem povedala že, ko sem gostovala na Ljubljana TV, ker je bil dolg pogovor, ampak je še vedno toliko nekih vprašanj, pa bi mogoče malo strukturirala, pa malo lepš povedala od A do Ž, pa probala že kakšno grafiko ostaviti, da vam bom mečkam bolj stvar pregledna, ker največje bo
pripomb na to, da se niste mogli delati zapis. Bom bolj pridna, obljubim. Bom probala dati še spodaj v komentarje glavne podarke, če že mi ne uspe za vsako to stvar nares postana perovec. Zato ta prvo, kar nekako se bom potrudila, zaradi tega, ker bi vam rada stvari le strukturirala, vendar pa nimam časa za delati tisoč še fotografij, tako da videoposnetki, potem pa podarki v postu. Za danes, za današnjo lekcijo si morate zapomniti eno stvar, da so inci sestavine navedene od po količina, od tiste, ki je največ v osebnosti v izdelku, do tiste, ki jo je najmanj. Mislim, da bo za danes to šlo in bo čisto zadosti. Se strinjate? Lepo se imejte, malo pa se spet vidimo. Čau, čau!